Ta Dacia Jogger ima posteljo in pa ima tudi šotor. Ampak zdaj eni mi pravijo, da je to pravzaprav nesmiselno, zaradi tega, ker je kampiranje v naravi v Sloveniji prepovedano. No, spet drugi mi pravijo, da je v resnici dovoljeno, da naj ne kompliciramo. Kdo ima prav? No, oboji. Ampak treba je pravilno definirati trditve. Dajmo najprej sestaviti opremo, da bomo točno vedeli, o čem govorimo. Medtem pa naj povem, da se je Dacia iz poceni znamke v znamko za ljubitelje aktivnosti na prostem prelevila bolj po naključju. Namreč kupci so v ta praktičen avtomobil sami začeli vgrajevati veliko naredi si sam domislic. Seveda tudi takšne domislice za potovanja in pa kampiranje. In Dacia je to opazila in seveda rekla, pa dajmo še sami ponuditi takšno opremo. Tudi tistim, ki sami niso dovolj vešči rokovanja z žagami in pa zvijačnikom. No, takole je videti. Gre seveda za zložljivo posteljo spravljeno v ta boks iz vezane plošče. In jaz sem na tej postelji zdaj nekaj noči udobno smrčal. Nikoli nisem šel v kamp, vedno sem spal kar v naravi. Kjer mi je bilo pač lepo, sem prenočil. Ampak ali sem bil s tem mojim dejanjem v prekršku? No, bil sem v toleriranem prekršku. Zakon o javnem redu in miru v 18. členu pravi, da je v Sloveniji divje kampiranje prepovedano. Kampirate lahko samo na za to dovoljenih površinah, torej v kampu ali pa na urejenih počivališčih, recimo za avtodome, tistih slovitih PZA-jih, ali pa recimo na privatnih zemljiščih, seveda z dovoljenjem lastnika. In še posebej rigorozni glede tega so v turističnih občinah. Seveda so proti divjemu kampiranju še zlasti zaradi tistega primanjkljaja v občinski blagajni. Z divjim kampiranjem jim namreč ustvarite manko v višini vsaj turistične takse. Če torej kampirate divje, vsekakor lahko pričakujete globo v višini 80 € in pa pregon. Ampak naj vam zdaj pokažem, na kakšen način bi pa s to Dačo bil v pravem prekršku. Razlikovati moramo torej med kampiranjem in pa počitkom. Če bi tukaj postavili šotor in pa recimo, če bi pri kakšnih specialistih za kampiranje zdaj tukaj vzeli tudi tisto rešitev za kuhinjo, pa vodo, pa da bi kakšen baldahin imeli in da bi se tukaj razkomotili, bi bil to očiten pokazatelj, da kampiram. In to pa seveda je protizakonito. Je pa res, da ne bo težave, če boste tukaj se samo malce ustavili, pa recimo vzeli to mizico, pa si natočili si skuhali kakšno kavo in potem, ko pojeste kosilo, pospravili vse skupaj in šli naprej. Pa še en poudarek, ne? Če bi parkiral jaz tega joggerja kar tam sredi polja, bi bil to tudi prekršek. Avto namreč na travo postavimo samo do 5 metrov stran od ceste. Torej, kakšen bi bil nauk današnje zgodbe? Seveda, Dacia Jogger je krasen popotniški avtomobil za dva, ki se pač peljeta, parkirata, se recimo usedeta na kolesa ali pa peš povandrata malce naokoli, prideta potem nazaj, si kaj skuhata, nato pa seveda nadaljujeta pot do naslednje turistične destinacije, kjer poiščeta en miren, odmaknen kraj ali pa kakšno parkirišče poiščeta preko kakšne aplikacije v stilu Park for Night in potem tam prenočita, zjutraj pa spet nadaljujeta pot do novih avantur. Torej, zdaj prihaja čas počitnic in pojdite, uživajte. Če pa želite kakšno idejo, kakšen namig, kam pojdite, no, za vas imamo nekaj predlogov.